Spoštovani profesorski zbor, vsi zaposleni na naši šoli, dragi dijaki in sošolci, pozdravljeni na naši praznični prireditvi, ki je tokrat drugačna, kot smo jo bili navajeni in kot smo jo pričakovali. Razmere so nas prikovale za računalnike, naš stik je le preko njih. Živimo v spominih na lepe dni in v upanju na prijaznejši čas. Kljub temu se bližajo praznični dnevi. Z nami praznuje tudi naša domovina, naš dom in naše zavetje. Pomislim bomo sebi in njej zaželeli lepše čase, svetlejši dan. Kaj gledaš? Čemu se smeješ? Odpri in poglej, kakšne so bile praznične prireditve v preteklosti. O, res je bilo lepo v dvorani prve slovenske vlade. Vedno se je zbralo veliko ljudi, da so zaploskali našim dijakom. Pesem od tam, ker sem doma je gotovo pritegnila poslušalce. Prosim po zemlji od vzhoda do zahoda. Žel je mimo silnih pokrajin, pa se ni ozvrnanje. Puste leže tam, strme proti nebu in prosi o milosti. Nazadnje mu je ostalo polno perišče lepote. Razsujo je na vse štiri strani,
od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, teva Triglava do Gorjancev in je rekel: Veseli ljudje bodo doživeli to, pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in vriskanja. Iz zemlje zveni, kakor velikonočno potrkavanje, in zvezde pojo, kadar se na svoje svetli poti ustavijo in se ozdolna čudežno deželo pod seboj. Vesela domovina, pozdravljena iz veselega srca. Vsako leto zaželi vse dobro vsem zaposlenim na naši šoli. Tudi danes ne bo drugače. Torej, prisluhnimo spodbudni besedi gospoda ravnatelja. Lepo pozdravljeni. Odvila se je skoraj polovica šolskega leta. Zaključuje se koledarsko leto. To je čas obdarovanj in praznovanj. Ta bodo, kot letos še mnoge druge stvari, nekoliko drugačne. Življenje v zadnjih 9 mesecih poteka na način, kot si ga pred letom dni gotovo ne bi zamislili. Če rečem, da smo se tega privadili, je mogoče celo nekoliko zastrašujoče. Upam namreč, da bomo znali marsikaj, kar sedaj moramo ali pa ne smemo početi, kmalu postaviti na stare tirnice. Obstajajo pa stvari, ki smo se jih morali hitro priučiti in verjamem, da jih bomo znali smiselno uporabljati tudi v prihodnosti. Pa ne mislim le na razvoj uporabe tehnologije. Postavljeni smo pred pomembne premisleke o tem, kaj je res nujno in kaj ne. Na preizkušnji so vrednote in način razmišljanja. Bomo sposobni zagotavljati trajnostni razvoj v najširšem pomenu te besede. Pred 30 leti smo Slovenci bili postavljeni pred izbiro glede prihodnosti. Jasno in enotno so takrat volilni upravičenci izrazili voljo po samostojni in neodvisni državi Slovenije. S tem je bila prihodnost in smer do neke mere začrtana. Razmislek o prihodnosti pa je potreben tudi danes. Prepričan sem, da ste prav mladi tisti, ki lahko premaknete stvari v pravi smeri in to predvsem takrat, ko so potrebni večji družbeni premiki in spremembe. Na svet lahko pogledate neobremenjeno in iz nemogočega sem prepričan, da ste sposobni narediti mogoče. V novem letu vam želim predvsem zdravja in dobre volje. Želim vam,
čim več prijetnih druženj v ožju, v ožjem krogu najbližjih in prijateljev. Preživite z njimi lepe praznike. Odpočite se od intenzivnega obdobja v zadnjih dveh mesecih. Naj bo leto 2021 polno sreče in zdravja. Srečno! Zahvaljujem se toplim besedam gospoda ravnatelja. Vedno nam stoji ob strani in tudi tokrat ni drugače. Poglejte jo! Tudi trio harmoniki nastopa na praznični prireditvi. Res domuje na naši šoli. Prav pesem človeka bogati, spodbuja, plemeniti in razveseljuje. Glasbeni razredi so nastopali. Poglej, kako so veseli. Te fotografije dokazujejo njihovo veselje in njihovo pesem. Spoštovani in dragi, s Tejom so vas popeljala v preteklost, v veselo življenje dijakov naše šole. Ponosni smo, da bomo lahko nadaljevali njihovo ustvarjalnost in delo.
Verjamemo, da nam bodo pri tem pomagali vsi zaposleni na šoli. Zahvaljujem se vsem in vsakemu posebej, profesorskemu zboru, gospodu ravnatelju in vsem zaposlenim za tople besede, pomoč in razumevanje v teh težkih časih. Spoštovani in dragi, zaželimo si, da bi se čim prej zamenjal koledar z letnico 2020. Prinesel nam je težke preizkušnje, zato naj odide. Želim vam, da bi nam nov koledar z letnico 2021 prinesel srečo, zdravje in mir. Da bi se nasmejani vrnili v našo šolo, zaplesali in zapeli v dvorani prve slovenske vlade. Verjemimo, da bo prišla ta pomlad. Srečno!